Lep pozdrav, sem Jože Kočjaš, predsednik Gobrskega društva Novo mesto. Nahajamo se v hiši kulinarike, glavni trg 30, kjer imamo 39. razstavo gob. Imamo čez 250 primerkov lepih gob, ki so jih naši člani nabrali v okolici Novega mesta. Razstava je bila včeraj in še danes od 8. do 19. ure. No, med gobami so užitne gobe, neužitne, strupene, smrtno strupene in zaščitene gobe. Imamo 6 primerkov zaščitenih gob, ki jih lahko z dovoljenjem kmetijskega ministrstva naberemo, razstavimo, popišemo kraj nabiranja, nabiralec in jih vrnemo nazaj v naravo.